Jaz sem Sonic, mala modra kepa super energije v izredno čednem paketu. In da bi lahko rešil svoj planet, sem moral priti na vašega. Kje pa sem? Katero leto je? Je Kavaca predsednik? 20 minut nazaj je vrglo ven elektriko celemu pacifiškemu severozahodu. Kdo je tam? Kaj se skrivaš v moji garaži? Cela vojska prihaja po me! Dobro jutro, ljubi podeželan. Na voljo ti dam 5 sekund, da bi poveš, kje je. Stoj, pusti ga na miru! Zakon! Paramount Pictures predstavlja. Izlet! Vse to ne more biti res. O moj bog, takoj ustavi avto! Največja žoga iz elastik na svetu! Pejva pogledat! Ne, to ni nek zabaven družinski izlet, veš? Ne, prav imaš. Kar nekaj je bilo. Darilca so pa kulska. Prihodnje leto. Tu se lahko potuhneva. No, kaj bova pa počela zdaj? Opa! Glej, takole se meče. No, a bi midva mogoče šla? Ja, čas za odhod. Novi svet. Mislite, da bi lahko pobegnite? O, ta je pa luštka. Se imaš kasko, ne? Zlomni gen, v smrt se boš pita. Je to vse, kar zmoreš? Ne, ampak hvala, ker vprašaj. In prihaja tu. Kako si preživel? Niti sanja se mi ne. Od producenta filma Hitri in drzni. Zakaj menčeš stran življenje za tega hecnega vesolčka? Moj prijatelj je. Žurka. To je moja moč. Ale za boj bi pa te povedal. In zdaj bom z njo zaščitil svoje prijatelje. Tega pa nisi pristval, ne? Bla, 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 bla. In če boš še kdaj te živo, ti bom modri na... Ježek, Sonic. No, ti si ta Tomov prijateljček, o katerem ves čas govori, a ne? Ja, ne vem zakaj. Ogabno! Da se začne 2020.